Vsi mislijo, da je blue note nota, ki je pol ton med, recimo, če je A plus lestvica tole. Da je S blue note. To ni res. Blue note je, če igraš čez A kot akord, zmanjšano terco. To je blue note. Ni to blue note. To pomeni čez A akord.